pri Koči, gorsko-reševalne službe Maribor, na Pesku, smo pripravili mize in ostala izdelava teče. V čast, to bo zdaj tlele cela veselica, se bo izbrali ljudje, čast angelčinega rojstnega dneva Abrahama. Tle smo pozatrkovali v tem lepem prostoru. A, tlele pa teče. Teče predelava, pridelava vsega tega. No, pa bom jaz pol naredil filmček iz tega. Tiho! Ja, dobri dan, dragi prijatelji. Ti pa tiho bodi. Tam za vrat je skrinjica za prostovoljne pristavke. Veci je tam desno, notri je se. Veci je tu no desno. Ezme pa na pesko. To še ni bil notri, lahko res jih vse pogledat, ni nobena skrivnost. Ovo ne si naenkrat. Vito si je spajal, te gledal, jaz videl. Si se že zbarkiral. Ja, on je že dal. Valjda. Zabito tista je za ti, veš. Ja, torej, kdo želi lahko do jutri tu prenoči, tudi ni noben problem, ja? Okay. Vse, kar je tu, pač je na razpolago, noter lahko rete v kuhinjo, se kaj pripravite, tudi zame, ni problem noben. Zdaj, kak je današnji dan, bo se stavljal približno takole. Najprej ste vsi že par kilometrov prevozili, odlično. Zdaj bomo počasi krenili, po moje, ni 10 minut, če bo to... Ja! Milan, ima pivo. Kaj to nam? Breda, ma ti si pa dosti upaš to tvojo hrpenico. Kaj so prišle? Na zdravje. Evo, si si zaslužila. Pa kar tako, porajišno. Ja. Tako je treba. Zmasiram psa, doli ga umirim in pa gremo. Pa smo na vrhu Rogle. Najvišjem stolpu, edino če ni vinarjem ga povečal, zdaj. Na vrhu nas je čakalo pivce, naš kužar se je do prvega nastope pospel, kar dober dosežek za njega. Evo, in športni center Rogla. Lepo. O, ljubavi, Katarina. Ja, to ste lep. Kaj je zdaj? Igra bi se. Ta naš se valja po travi in take glasove spušča, ker je zadovoljno. Tak se sam sobo, ja? Ja, se mi paše to. Ma ta je naš se. Ta naš je svoboden. Zdaj nas dokumentira, kako šejfe boš vzela. Narod naš dokaze hrani. Kašen prijeten smeh, le. Mogoče je kakšen rep notri, če dobro premešamo. Jela, dajmo spodna za jema tebi gosta. Razmišlja, kaj mrat, kaj ne mara in kako je pristop do njega narejen, da je tudi njemu fajn, ne samo nam. Tako da tega ne morete drugje dobiti, kot kar na ranču kaja in grom, tega odnosa zankrat še zmeram ni. Tako da imate priložnost, da to spoznate. To je kratek program, kjer vam bomo povedali malo, kako govorijo konji, potem se gremo z njim narediti kontakt, fantje se ne bojo kao crkljali, punce se bomo. Potem gremo pa še kratko jahanje, no, ta pravi fantje se bojo, ker nimajo problema s tem, se crkljamo, ne, a ne. Pa gremo pa še kratko jahanje, te osnove jahanja. Stvari v konjih, tiste važne stvari, potem se gremo pocrkljati s enim pa z drugim konjem. In potem gremo kratko jahanje, kdo želi. Ne bo še šefica zbežala. Šefica ranča Kaja in Grom nam, kako bi rekel, privzgaja ljubezen do konja in pravilno ravnanje s konjem. In koničko paše. A to je ta tisti?
ki ima tako tisto senolino. Senolino, ja, ja. Aha. A, vidiš, ki ti prav na ta način ješ. Noge. To je krasen, pa še malo se naprej nagneš in ko se kot ustavi, greš pa naprej in tako ostavi. Ne? Se pravi, noga mora biti dol in pete tako. Tako je pravilno tako, noga postavljena. Ne? Zdaj pa tako, tlele pač nisem imena. Zdaj pa tako, postavimo se po konci. Zdaj, naloga tega konja, pravzaprav, kaj je poanta tega konja? On se giba tako kot konj. To se pravi, če se ti del ravnotežen tako kot ona, zdaj on visi. Pravi konj ugiba, kaj bi mi radi in največkrat ugane, čeprav mi hočemo, mi rečemo, mi delamo, hej, gremo še zdaj desno, zavijamo pa levo, ampak on ugane, da mi hočemo desno. Zelo so intuitivni, a ne? In zaradi tega potem tudi on gre prav. In meni je najbolj smešen, ko bo peti uri, ponovati to peta ura jahanja, reče človek, vendarle je butl v Bogo, vendarle enkrat, ne, mislim, kdo je zdaj butl tle? On je vendarle dobil ukaz, ne? Pa si vendarle se ti sinkroniziral. Prtko malo noter, evo, bravo. Roke so vedno nad sedlom, ne kot kavboj, in to, kar ostane, gre čez desno stran, zato da tle ne praska konja, pa da vam ni na poto, ne? Ok, zdaj pa to isto narete, tako, pa na roka so mehke, tako, sam tle držite trdno, ne? Tako, bravo. Malo nižji do roke, tako. Zdaj pa isto se narete za levo stran, se nagnete, bravo. Ponavadi je reakcija ljudi, ko rečem na levo, se kar povlečejo, sploh se ne reče naredijo, ne? Ker toliko zelo nam to pride v krije, ne? Vi ste se pa nagalna, ne? To, ta drugo vajet, pa zadržujte, da ne butne toliko hitro, ne? Zdaj pa še v desno pejte. Nagnite se v desno, tako, tako, bravo, bravo, ja. Ta je lesena, zato vam to bolj umaš, ne? Pa tudi nekaj je, ne? Vi ste s težo rekla, pedi v desno, ok, v redu. Ampak teža pove, pedi v desno. Koliko velik je krok, mehn ali velik, to pa nič ne povemo konju, ne? To pa zdaj določi ta leva roka, ne? Se pravi, zdaj greva v desno, ali? Ne, in zdaj, če bova imela malo napeto to vajet, bo ta krok velik. Če bova malo popustila, bo krok manjši, ne? Tako da v bistvu zunanja roka potem določa dolžino kroga, ne? Ja. No, to je pa zdaj povedal še izumitelj tega kojna, to je filmček, zato sem to povedal, ne? Ob temu, kako se tudi... S tem moramo stisniti. Če pa mi kolena stisnemo, pa največkrat ta del odstopi stran. In v bistvu mi stiskamo sedlo, ne konja. Tu ga stisnemo. A ja, temeza, tako, ja. E to so take... List je meča. Fite, ...ko jih nikoli ne vidiš, ne? No, pejmo. Lepo. Pa naravno. To imaš ti list na meču, ne? Na levem boku sem imel sabljo, ne? In če je... iz une strani za jahu, ga je sabljo doskrat dala konja povrit, pa je skočil, pa je padel. Ne? In so pogruntali, da če se pa konja zajaha iz leve strani, sablja ostane tle in gre desna noga čez. Aha. Tukaj izvira, da se vedno zajaha konja iz leve strani. Ampak zdaj pa tako, mi nimamo več sablj. Ne? To pravilo je ostalo. Ni pa fajn zaradi konja. Ker vedno, ko konja zajahamo, lete ga malo vržemo iz ravnotežja. In on vedno lovi leva stran konja, vedno lovi naše ravnotežje, ko ga zajahavamo. Zato jaz vedno pravim, fajn bi bilo za konja, da ga enkrat z ene strani, enkrat z druge strani. Ja. Ne? Ampak vseeno, jaz pravim, ko jahaš pri meni, lahko se zmenimo, če ti paše, zajahaj tudi z une strani. Ampak, če bo šel pa nekam drugam jahat, pa bodo rekli, zajahaj konja, pa bo šel na uno stran, bodo rekli, ja, kje pri Bogu, kdo pa tebe učil jahat, ne? Ja, na ranču kajem grom Andrej. Ne? Na koncu, na koncu. Kašen lep nasmeh. Gledci na mama, prvič v življenju na konju. Pa bomo imeli 70-letnik eno izkušnjo več v življenju. Tako, kad se on premika, se moramo tudi mi z njim. Jaz pa grem. Kaj? Se vrta grem. Zadnji sonček. Piknik. Na vrko. Na te mizi smo lepo pojedli. Debata pri enih in pri drugih. Lepo je tukaj.
pri GRS Maribor. Abrahamka je dobila veliko tortico, ke lepo, in jo že reže. In posebno oblikovana. Kaj je tisto gor na torti, en organ? To so hribi. A, hribi so? Božji hribi. Samo ena sredinska pada. A, jaz sem mislil pa, da so jajčka pa oni. A so res hribi? Za 5 minut, 20, počakajte. Počakaj. Ok, da počakamo. Druži nož. Da bi po mladih letih lahko spet plesala in pela. Tudi ta možnost bo. Na zveneči glasove z radija, ki bo drugo... APZ Angelca se upeva. Je tako? Čekala bom, da vrneš se. Srčno stran, pozabil ga, nikoli več ne boš. Urbil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine ni dan. Sve živi za dan ljubezni, dan, ki da bi vse in vse ti vzame. Tega nikdar ne veš, da prišel, bo za te spet ta dan. Naj te upanje ne zapusti, le zaspi. Dogaja pri tisti kočici. Tretji dan na pohorju, slovo, od Kaje in Groma Ranč. Je Ej, moja je muhasta, sitna jezika, sta trde pesti in krščenih je rok. Fant je šta z njim. Bravo! Kuša ti že naredila bom. Splavo
smo se. Slovenčki moji, ma to ni veselje. Pidi, pidi, tja. Mi se imamo radi, radi prav zares. Zakaj se ne bi imeli, radi, radi, radi. Zakaj se ne bi imeli, radi, radi, radi. Zakaj se ne bi imeli, radi, radi, radi. Zakaj se ne bi imeli, radi prav zares. Mi smo življa kri. Lepo je v naši domovini biti mlad. Ponesi pesem še v daljavo, bravo. So dragim našim lep pozdrav. Lepo je v naši domovini biti mlad, kjer zdravi se ljudje in rožje zdravke. Na spoju naštvu mladinice nezve pomlad. Lepo je v naši domovini biti mlad. Ihoj! Eka, dober, to mi deli. Ja, to mi deli. Idealen par z diplomami in otroki, tudi to ima svoj čar, komaj zdaj vem, s krediti in obroki. Zmeraj si bila večja kot vse, kar nama je življenje dalo. Kakšen dan se mi zdi, da dojenček sam, ki ga še vedno štorklja nosi. Preko more, preko Drave, prek Save vse do morja. Morda še prek oceana, od Zivelke do neba. Še prek oceana, od Zivelke do neba. Jack Flash, ki si mi ga dala v dar, še zdaj preskakuje v taktu. Zadnji avgust, poletje je šlo, siva te naredi še lepšo. Dosti mene je ti, dosti tebe sem jaz, dosti mene še zdaj leti. Še prek oceana, od Zivelke do neba. Preko more, preko Drave, prek Save vse do morja. Morda še prek oceana,
kakšno noč, ko pri štorkljah prespim, pod visečo maglo. Tiho sam med njimi stojim, le noge nad vodom. Ko pa žarek pregrize temo, prebudimo se sam. Moč vir je novih želja, bo odletelo v nebo. Na mesto koga namesto koga sem jaz, katera koža najbolj diši, čigava pesem rabi moj glas. Namesto koga roža cveti, namesto koga sem jaz, katera koža najbolj diši, čigava pesem rabi moj glas.